Hejla. Torej, s Trentom smo prvič ponovno na treningu po dolgem času. Trent se razteguje in gleda v stran, da se ne smeje. Ojla, ok, to že snimam za že stotič. Govorim v slovenščini, kar mi je verjetno bolj težko kot pa v angleščini, ker imam moža iz Avstralije. Ponovno vračam na mojo spletno stran www.livelovedancecreate.com. Ki sem jo začela pisati nekje leta 2015, ko sva s Trentom potovala okrog, še vedno potujeva, ne pomeni, da ne potujeva. Ampak takrat sem potovala in sem imela ful dosti za napisati in dosti se nama dogajalo in sem zdaj razmišljala, da se ponovno vrne. Ponovno začnem pisati blog in kaj se mi dogaja v življenju, kaj se nama dogaja s Trentom, ker nikoli ni dolgočasno. Se pravi, na blogu prej sem že pisala o potovanju, o hrani, ker ful rada jem, trenim tudi ful rad te, ful je resen. Do you want to say something? You know? I love to eat. He loves to eat. O hrani, o šivanju, o kreiranju, ustvarjanju, ker oba s Trentom ful rada ustvarjava. Tako da v bistvu ne bo dolg čas. Malo bom govorila v angleščini, malo v slovenščini. Ja, in gledajte me čim bolj, ker bo nekje vsaki drugi, tretji dan bom postala vloge in pisala tudi vloge na internetu, na YouTube channel Trent in Gordana. Oziroma blogi bojo napisani na strani www.livelovedancecreate.com in bloge bom tudi šerala na Facebooku. Čau, danes pa prvi trening. A little bit scary. We are back to basic. Back to basic. Dobro jutro. Kaki? Painful. Kaj pa slovensko? Tečno. It's not tečno. Tečno is annoying. Boleče. Boleče.